Beseda mora biti v osnovni v obliki in v normativnih slovarjih slovenskega jezika. Vašo izbiro kar upišite, tako, ja? Kaj? Ne, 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 navijači boste pomagali potem, na koncu. Še kaj daljšega? Tropska. Sam T-R-O-P-S-K-A. Tako, čas se je iztekel. Tropska je vaša izbrana beseda. Ali imate navijači še kakšen predlog? Kaj pravite? Nesmivic v sklonu. Omarička. Trop. Kaj pravite navijači? A imate kakšen predlog? Pridevnik ne vela. Strop. Samostalnik. Ni daljšega? Kaj? Trska. Trska. Torej, navijači so vam predlagali... Tarok. Trska je do zdaj. Kateri predlog boste izbrali? Čas za pomoč navijačev se je iztekal. O-K. Pet. T-R-S-K-A-5. Katero besedo boste izbrali, Vijolči? Pet. T-R-S-K-A. Ta čas pa pogledajmo, ali bo doktor Krvina priznal to besedo. To je naš skrivni strokovni sodelavec. Beseda trska je velika morska riba in pravilen odgovor. Ne sem riba, tudi trska, bravo. Ej, to. To je to, bravo. Mislim, da je trska tudi iver. Tako, tudi podolgovat kos lesa.